Vsi veliki mostovi nekje v glavi nastajajo in potem v prostoru ostajajo tudi, ko nas več ne bo. Mostovi so neki spomeniki, ne samo vašega dela, ampak z nekega časa. Vedno so postavljeni tam, kjer so najbolj potrebni. In zame ste tako v tem smislu umetni, ker ste v naravo, ki je zelo občutljiva glede tega. Dali nekaj, kar tja se mi zdi sodi in drugače sploh ne bi moglo biti kot je. Glejte, narava je popolna, ne? Mi samo v bistvu se poskušamo čim bolj približati, bi rekel, k principom oziroma nekim fizikalnim zakonom, ki veljajo v naravi. Ne razmišljaš, vej, kako bom to zračunal, ampak nekako bom jaz to boljše napravil. Ti moraš čutiti prostor. Ne? Lepo pozdravljeni v Mastercard podcastu Navdiha. Naš današnji gost je Marjan Pippenbacher, najbolj slaven slovenski gradbeni inženir. V svoji dolgoletni karieri je projektiral več kot 200 mostov, pri nas in v tujini. Med drugim prekrasen viadukt, Črnikal, najdaljši most čez reko Eufrat v Turčiji in čudoviti most Pelješac. Inženir Pippenbacher želi vsem mostovom dati značaj in dušo, ne projektira jih mehansko, ampak razmisli, kakšna je njihova zgodba. Leta 2022 sem ga odlikoval s srebrnim redom za zasluge, istega leta pa je bil razglašen tudi za delovo osebnost leta. Inženir Pippenbacher, dobrodošli. Ok, lepo zdrav, ja. Imam veliko čast, da se danes pogovarjam z vami, vas občudujem. Verjetno, tako kot gledalci, bi tudi jaz rad malček bolj slišal vašo življenjsko zgodbo za začetek. Da poveste, kako je bilo tam mogoče od mladosti do danes težko, lahko, enostavno, zapleteno priti do tega uglednega in slavnega položaja, ki ga imate danes. Zgodba je dolga, ne? To, kar bi rekel danes, mladi niso več pripravljeni, ne? Mladi hočejo samo zdaj, ne? Po osnovni šoli, bi rekel, sem Maribor končal drugo gimnazijo, ki je bila takrat, bi rekel, resna šola. Ni bilo šale, bi rekel, v tej šoli. Ta šola je bila tudi dovolj široka. Naprimer, za slovenski jezik smo imeli profesor Gaborovičevo, likovni pouk akademskega slikarja Kotnika. Ta šola je dala tudi eno širino. Ne? In jaz sem vesel, ne, da sem to šolo končal. To se pravi od biologije, kemije do vsega tega. In priporočam, da ljudje ali pa mladi, da gre v ene take šole, kjer jim dejansko se odpre. Dobro, potem sem se razmišljal, kam se vpisati. Ne? To se pravi, takrat je Mariboru se tudi odprl v drugostopenski študij gradbeništva. Vedno je bila pa tudi ena, bi rekel, neka želja, bi rekel, po dizajnu, ampak smislu, ok, vpišem gradbeništvo in študiram. Moj brat je, naprimer, pisal gradbeništvo in hkrati študiral tudi ekonomijo. Meni je mogoče žal, da nisem hkrati študiral še ekonomijo, kasneje pa mogoče še arhitektura. Sploh, ko gledam te svoje kolege, inženirje, vrhunske inženirje, projektante mostov, glede, vsi ti ljudje navadno imajo 2 do 3 diplome. Ne? En, če pogledam na Kalatravo, inženir gradbeništva, arhitekt, antropolog, Schumacher, partner od Zahe Hadid, znanega, bi rekel, vrhunskega biroja. Ne? Vsi ti ljudje, bi rekel, so polivalentni. In ta polivalentnost, bi rekel, manjka, bi rekel, pri inženirjih. Ne? Dobro, doštudiral, ne? To se pravi, sem doštudiral in prišel 4. letnik. Imel sem v zadnjem semestru. Ja, smel vprašati, zakaj ste se prav za ta študij odločil na koncu? Dost blizu je bil, bi rekel, jaz sem že od malega imel vedno imel veselje, bi rekel, nekaj graditi. Uh-huh. Meni je bilo vedno pri igri, kaj se vem, če smo delali igračke, če smo delali te gradove, bi rekel, iz papirja. Meni je bila vedno večja igra, to se pravi napraviti oziroma graditi, kot pa se kasneje s to igračo igrati. Čim je bila gotova, mene nekako ni več zanimala. To se pravi, z bratom smo se tudi vedno kregali, ker jaz sem rekel, vse vlakce, vedno sem vse razmontiral pa pobral iz teh vlakcev, elektromotorje pa napravil iz tega nekaj drugega. Teda bila je vedno ta želja, ne, graditi, želja napraviti neke strukture, hkrati me pa vedno na neki način veselilo skladje, ne, in lepe. Ne. Stalno sem pazil,
kaj se vem, barne, to se pravi skladne barve. Ne, spomnim se, da mama mi je rekla, da sem bil v tam prvem, drugem razredu, ne, da sploh nisem hotel s temnimi barvami risati. Ne, da sem risal vedno samo beko za svetljivi barve. Ne. Ja, tudi moram reči s kolegom Bravčičem Mladino, ki smo bila v osnovni šoli. Ne. Mi da smo ogromno prerisala. Ne. Mi da smo sicer bila v šoli, to smo brez problema delala to šolo, osnovno šolo. Ne. Krati smo pa vedno smo skicirala. In Mladin, na primer, za njega sploh škoda, da mogoče ni on študiral, ampak je napravo, v bistvu končal srednjo gradbeno tehnično šolo, ne, bi rekel, Mladin sploh, bi rekel, še bolj talenti. Mi smo tudi poskušala, bi rekel, malo portrete, bi rekel, naših sošolk in take stvari. V glavnem, dizajn me vedno veseli, ne, tudi, bi rekel, zdaj, ne, vse posod, ko grem, ne, ko pogledaš enega Porsche 911, ne, bi rekel, pogledaš to perfekcijo, ki je do kraja speljena, ne, bi rekel, to čistost v obliki, ne, ki pol, bi rekel, je tudi probam vedno, bi rekel, prenesti nekako v svoje mostove, ne. In to je velik problem, ne. Velik problem je v bistvu stvar, ki izgleda, ne, na neki način zelo enostavna, ne, in enostavno skladna, ne, zahteva zadaj ogromno dela in ogromno razmisleka, ne. In tako pravi Exupéry, ne, stvar postane popolna, ne, ker nimaš več kaj odvzeti, ne. Ne. To se pravi, priješ do čiste forme. In zaradi tega, ne, je to projektiranje in gradnja mostov, ne, ki je vseeno ostala, ne, še edino v domeni inženirjev, ne. Se pravi, stavbe, vse ostalo, nekako so vodje projektov in oblikovalci, dizajneri, arhitekti, ne. Pri mostovih je pa vseeno ostalo to nekako pri inženirjih, čeprav so Angleži to šli zelo daleč, ne. Ne, tam je v bistvu njihova RIB, to se pravi njihova združenja arhitektov, je strašno močno. Ne. In so tudi tam v bistvu to vlogo prevzeli. In kaj se je zgodilo? Ne? Zgodilo se, ne, da so imeli par natečajev, sploh za moste, za pešce, ki so bolj svobodni, lahkotnejši. Ne? Se je zgodilo, ne, da so sicer zmagali na natečaju, ampak konstrukcija je bila neizvedljiva. To se pravi, vseeno treba še eno drugo znanje, to se pravi eno inženjersko znanje. Ja. Sem si pribeležil in se nasmehnil, ko ste omenili čistost. Pred vami je bil moj gost Robert Lešnik, najbolj znan slovenski avtomobilski oblikovalec pri Mercedesu in je prav tako omenil čistost. Očitno ste zelo umetniki v inženirstvu, ste zelo nagnjeni k iskanju neke čistosti, čistih linij ali kaj. Ste rekli, da toliko časa odstranjujete, dokler ne ostane samo tisto, kar je nujno ali kaj. Glejte, kaj v bistvu človek počenja, ne, ali pa znanstvenike, ali pa inženirje. Kaj počenjamo v celem življenju? Ne? Mi samo v bistvu se poskušamo čim bolj približati, bi rekel, k principom oziroma nekim fizikalnim zakonom, ki veljajo v naravi. Ne? Glejte, narava je popolna. Ne? In še neka, ne? Narava in vesolje je neskončno. Ne? In to je super, ne? To je super, ker bi človek vse uničil. Ne? Ker nekaj, ena ogromna stvar za neskončno je zopet nula. Ne? Perfektnost, ne? Perfektnost je zopet ena stvar, ki jo poskušaš, bi rekel, skozi svoje delo dosegati. Ne? Perfektnost tudi pomeni, da je stvar skladna. Ne? Kdaj je stvar skladna, kdaj je stvar lepa. Ne? Se imate za umetnika? Nimam se za umetnika, ampak bi rekel, vseeno pa bi rekel, sebi bi rekel, čutim, ne, in me ta, bi rekel, ta del inženirstva ali pa dizajna, bi rekel, izredno veseli. Ne. In meni vseeno, ali bi rekel, objekt, ali to majhen objekt, ali to velik objekt, poceni ali drag, ne, slabo ali dobro plačen, jaz ga stalno, ne, vedno ga poskušam narediti iskreno, vedno vložim v njega neko energijo, vedno vložim v njega neki razmislek, ne, to se pravi, ga ne sprojektira mehansko, tako kot ga veliko kolego, ne, to se pravi čim prej in da se to zasluži. In se mi zdi, to je ena strašno, strašno važna stvar, ne, ki bi mogli, bi rekel, malo bolj pritisniti tudi, bi rekel, na našo inženjersko stroko, ne. Jaz poskušam, bi rekel, pri študentih, ne, jaz imam predavanje, to se pravi v 10. semestru na masteru, ne, in
tretjino, ne, od teh predavanj jaz poskušam prikazati to, kar jaz počenjam. Ne. In hvala Bogu, ne, bi rekel, mladi to prepoznajo. Sem slišal, ne, da sem največji motivator za mlade inženirje. Ne. To je strašno važno. Ker pogledajte, v končni fazi, ne, in to, kar Leš, ko prej ste omenili Lešnika, mene, pa še ogromno ostali, mi smo na neki način vedno samouki. Ne. Mi dobijemo, bi rekel, eno bazno znanje, ne. Dobijemo eno bazno znanje, ampak to znanje v bistvu treba ne nehno negovati, ne nehno ga treba razvijati. Ne, ne nehno se treba izobraževati, ko sem, star 65 let, ne, ne nehno študiram, ne nehno premalo znam, ne nehno je problem večji od mene. Ne. In to je ta izziv, ne, to je ta izziv, da te še vedno pri teh letih, to se pravi po 40 let, v letih delovne dobe, v bistvu še te ne nehno vleče. Ne. Ampak tukaj ugotavljam vsemi zdaj vami slavnimi na različnih področjih od športa, umetnosti, posla, inženirstva, da ste v tem smislu skromni, ne, da sploh ne mislite, da ste sploh kje na vrhu že, ne, ampak da šele plezate in da je pred vami še veliko nepoznanega in se skušate nekaj učiti. Preden bova šla nazaj na fakulteto in je dokončala in šla pol naprej, ne, vam bi rad rekel, da zame pa ste umetnik, zato ker občudujem nek viadukt, kot je Črnikav, je čudovita reč in ne vam povem, da vedno, ko se skozine spustim dol proti morju, imam občutek, kot da se po nekem čudovitem toboganu spustim. In to ni samo, je neko doživetje se mi zdi, ko se zapeljem čez vaš most. Vam zdaj ne hofiram, zato ker ste moj gost, ampak je tako. In zame ste tako v tem smislu umetni, ker ste v naravo, ki je zelo občutljiva glede tega, ne, dali nekaj, kar tja se mi zdi sodi in drugače sploh ne bi moglo biti, kot je. Zdaj se vrniva nazaj v študentska leta. Končate faks? Končam faks. To se pravi, zadnji spit pred napeti beton. Takrat je bil predavatelj inženjer Račanski, eden iz znanih slovenskih projektantov, tudi Mariborski biro gradis je takrat bil, rekel, tudi v slovanske merilo, vrhunski, in me je povabil v službo. Ne. Jaz seveda sem, rekel, to z veseljem sprejel. Ne. In tisto, spomnim se prvega dne v službi. Ne. Ni bilo prostora in so me dali v knjižnico. Ne. In pogledam jaz malo po tej knjižnici in vidim tam Bau inženirje, to je ena taka nemška kultna revija. Ravno prejšnji reviji in tej reviji sem objavil članek o mostu Pelješec. Ne. Pogledam te revije in vidim tam letnik 39-38. In odprem to revijo, ne, in vidim, ne, to se pravi leta 38-39, preko, kaj so inženirji znali in kaj so inženirji takrat delali. Ne. Delali so že mostove, ne, 150 metrov spone v jeklo. Analizirali so že pred napetje beton, analizirali, Dišinger je analiziral teorijo lezanja, krčenja, vse te probleme. Ne. Ti pa priješ leta 80, ne, in vidiš, kak malo znaš. To mi je bila tista prvi vtis, ne, prvi dan, tiste prve ure, da blazno malo znam in bi rekel, da bo treba se učiti in da se bo treba učiti. Ne. Sveda mene je to, bi rekel, iskreno zanimalo. Jaz sem tudi, bi rekel, ogromno programiral skozi programiranje. Jaz nisem mogel, bi rekel, zelo globoko tudi teorijo naštudirati vedno. Ne. Teda meni je čisto eno, ali predavam dinamiko konstrukcije, ali predavam jeklene, ali prednapete, ali temeljenje, ne, bi rekel, moreš imeti to znanje. No in potem v biro je bilo vedno tak, ne, navadno je bil, Račanski bil zahteven, ne, to je bilo vedno tak, petek ob treh, ne, ajde Marjane, dođi malo kod mene, ne, in to je bil vedno neki zadatak, to se pravi, preko sobote, nedelje in neki razmislek, ne. Dosti krat je bilo tudi tak, ne, da sem šel sam, ne, naprimer, ki je bila avtobusna postaja v Mariboru. Ne. Jaz sem šel k njemu, Malinovec, ne, potrkam, se rekel, inženjer Račanski, jaz bi to delal. Ne. Pa pravi, pa boš ti to znal? Se rekel, bom napravo. Ne. In tako sem naprimer napravo, bi rekel, kompletno avtobusno postajo v Mariboru, analizo, statika, vse ostalo. Tak je res mladi, 26-27-letni inženjer. Bila je tudi ena zelo zanimiva stvar, to se pravi obnova Slovenskega narodnega gledališča v Mariboru. Ne. Gledam jaz to, si mislim, Bentič, tole je bilo super stvar, staro porušiti, graditi, grem, potrkam, tok, tok, tok. Ne.
Zopet, rečem, že čas, ko ste rekel v redu, ne? Ti moraš iti, ne? To jaz pri mojih inženjerih pogrešam. Ne? Nihče ne prije, ne? Da bi prišel tok, pa bi rekel, inženjer bi moj, jaz bi to delal, ajde, mali z veseljem, ne? Ampak jih vedno, bi rekel, jaz jih peljem, vedno kasnujemo, ne? Vedno delamo to v timu, ker to je strašno važno. Ne? Strašno važno je to rojevanje. Ne? In ta debata, zakaj je to, zakaj je tako temeljenje, zakaj je taka konstrukcija, zakaj so taki materiali. A pri Hrvatih ste tudi potrkali in rekli, jaz bi pa peljel še sredo? Hrvati so me povabili. To je pa, bi rekel, malo že druga zgodba. Ne? To se pravi, malo moraš strokovno odrast. Ne? No in potem smo bila s kolegom Marklom, ne, ki je tudi moj partner v Pontingu, ne, smo potem bila v bistvu 10 let praktično v Gradisu. Ne. In potem enkrat peljava, mislim, da je bilo leta 90, se peljava na zborovanje konstrukterjev na Bled. Ne. Rečem, Viktor, pa kaj, če bi imela firma naredila? Ne. Viktor isto bil za to. Ne. In smo rekli, ok, smo ustanovila firma. Ne. In to je bilo zelo zanimivo. Ne. Vete, danes, da ustanoviš firma, bravo, super. Ne. Takrat so se v bistvu norca znajo delali. Ne? Ne, pa kaj vidimo, mislite, da to zadržava? Katere leta so bilo to? To je bilo leto 90. Ne? Ne? Pa kaj, mislim, takrat na neki način je še, to je bilo tisto bogokletno privatniki. Ne? Mm-hmm. Ne? Privatniki. Ne? Rekaj, drugi mm-hmm. drugi kontekst je bil, en drugi mm-hmm. sound. Ne? No, mi dva smo Breko nekako štartala, breko ni bilo lahko, prvo so bila sama, potem so dva zaposlila, pa še kasneje. No in takrat, potem so bili taki preskoki, ne, breko bil na tečaj za Koroški most v Mariboru, ne, ta smo prejeli drugo nagrado, prvo nagrado je nekdo drug prejel, ampak je bila konstrukcija, breko, blazno draga, v jeklo, na neki način za slovenske razmere ali pa za slovensko gradbeništvo neizvedljiva. Ne? In potem so oni odločili, aha, bom naredili drugo nagrado. Ne? No in potem sem napravil, breko, Koroški most, to je že bil razpon 110 metrov, ne? To je že bila resna stvar. In tako smo na neki način Ponting pozicionirali že, bi rekel, ob vizavi, bi rekel, Gradisovem biroju. Viktor je takrat napravo na primorski avtocesti Viadukt Bandera, Viadukt Goli vrh. Ne? In tako je, bi rekel, vsa ta zgodba je rasla. Ne? Potem je bil natečaj za most preko Mure, to je Viktor delal, potem je bil natečaj most za Viadukt Črnikal. Tu je tudi, moram omeniti, Janeza Koželja, profesora uh-huh. Koželja, ki tudi se dolazi z Janezom, smo zelo, zelo dosti, bi rekel, predebatirala, velike debate imela. Ne. Z arhitekti je tak, ne, da v bistvu na neki način moraš biti na začetku zelo potrpežljiv, ne, ker oni so navajeni so, bi rekel, nositi to vlogo, ne, vodilnega. Ne. Ampak žal, ne, premalo znajo o konstrukcijah, ne, mostovi so le toliko specialne stvari, bi rekel, ker je pač inženjerski problem bistveno večji, ne, kot pri neki stavbi. 100 metrov zraka ali pa 100 metrov konzole, vete, je velika razlika. Ne. No, ampak, bi rekel, z Janezom smo se potem, bi rekel, lepo ujela. Ja, še prej, ne, to je bilo pred Črnim kalom, ne, smo pa s Koželjem zmagali na enem velikem natečaju. To je pa bil most Verige, ne, v Črni gori. Uh-huh. Ne, to se pravi, to je užina Verige pred Boko Kotorsko. Pazite, to je bil mednarodni natečaj, 16 natečajnih ekip, od Angležov, Italijanov, Francozov, Srbov, uh-huh. Nemcev, vsi. In zanimivo, ne, kot avtor, ne, si moral, bi rekel, ne samo, da ni bila lokacija točno mosta določena, ne, ampak je bilo neko območje določeno. Ne? In se mi zdi, tu je bi rekel, tisti pozitivni del ali pa tisti najbolj pomembni del, ne? Bi rekel, ki ga arhitekti bi rekel, lahko daje, ne? Ta del razmišljanja še v prostoru. In mi z Janezom narediva viadukt bi rekel, pred zalivom. Ne? Rečem, pa se ne moreš ti taki ogromni most, 1300 metrov, skoraj 200 metrski piloni, 450 metrski razpon, pa ne moreš ti šel v ta lepi kanjon, bi rekel, naredil na vsake strani 3 km ceste, uničil te brežine, vsega tega. In od, praktično od teh 13, ne, smo mi dva z Janezom Koželjem ostali z rešitvijo zunaj, ne, krati, ne, vi dobro vete,
takrat je Črna Gora sploh leta 99 totalna anarhija, ne, urbanistična. Ne. In še nekaj smo naredila. Ne. V bistvu z mostom ne, in z traso smo povozila vso nelegalno gradnjo. Ne. To je tudi bil, rekel, še ena taka poanta. Ne. No, ta most je lep in to je tudi most, ki mestno še naredil še dvakrat, še korekcijo zasnov. To je edini most, taki večji, naprimer, ki bi ga pa ni uspelo zgraditi. Ne. In če bi mogoče z veseljem, če bi ta stvar enkrat ratala. Dobro, potem je bil Črnikal. Črnikal je lepa zgodba. Ampak vse te začetke ste tudi poslovodno sami vodili. Koliko je bila pa velika ekipa? Kako je rasla ekipa skupaj z vama? Gledajte, mi smo rasli. To se pravi, bila smo sama. Danes jih je v Pontingu zaposlenih 14 inženirjev. Ne? In v Pipenbacher še imam en specializiran ofis, ki sem ga 2002 ustanovil. Še tu imamo, bi rekel, 7 inženirjev plus mi dva. To pomeni, nas je okrog ekipa 24. In v nekem trenutku, ne? Nekem trenutku je bilo potrebno se odločiti. Ne? Ali gremo, bi rekel, v širino, to se pravi, peljamo biro v tej smeri, da začnemo projektirati tudi ceste, začnemo predore in pa mostove, ne? Ali pa, da v bistvu ostajamo, bi rekel, nekako osko specializirani in seveda, ne, smo se nekako odločila, ostajamo v tej smeri, ne? S tem, da v bistvu smo tudi mi dva direktorja, bi rekel, računovodje in vse ostalo, ne? To je malo podjetje, ne? Zato tudi, ne? Vete, ko gledaš te predsednike uprav, pa SDH, pa vse to, neskako lahkoto ljudje prihajajo in odhajajo in za seboj puščajo opustošenje. Ne. Glejte, ko je lastnina znana, ne, ko ti gradiš celo življenje, ne, imaš ti odnos do tega. Ne. In to je danes veliki problem. Ne. Lastniki podjetij ne, so neki neimenovani skladi, ne. Nihče več ne ve, to se pravi, nekdo ima neke točke, sploh ne razume, lastnik čega je. Ne. Važno samo ima, bi rekel, neke menedžerje, ki pač ubijajo, koliko se da. Ne. In tu je ta razlika. Zato mene dosti krat boli, ne, ko poslušaš ne, v kapitalistih. Ne. Ne, fantje, probajte si s firmami, naredite firme, delajte, pa boste potem videli. Ne. Če poznate ta ansambl neki tudi vole vruče, ne, ne, on ima ena pesem. Ne. Mi smo džins generacija, ne. Tovariš, mister i drug. Ne. Ne, mi smo šli skozi to, transformacijo od leta 84, ko sem šel v službo, ne, pa je bil zakon, naenkrat je zakon omejevanju investicij, to se pravi, vse obstoji, pride 90, snujemo državo, ne, bi rekel, hvala Bogu, ne, vsi, bi rekel, z velikimi željami, bi rekel, smo šli v to slovensko državo, res iskreno, ne, in Poskuši vse, v bistvu sem si skusil celo zgodbo. Ne. Je pa ne, v bistvu sprojektiral, vse je fajn, ampak velik problem v bistvu je pa vedno posel dobiti. Ja, pri poslu bo še ostalo, ampak izbrali ste most. Most zato, ker ima tudi neko simbolno, ne samo stvarno funkcijo, most povezuje, združuje. Je nekaj filozofije v tem ali? Je. Mostovi, bi rekel, imajo neverjetno, bi rekel, tudi sociološko moč. Ne. Bi rekel, spomnim se leta 99, ko smo zgradili peš most preko Drave na Ptuju, ne. Bil župan Luci. Ne. In pravi Luci, rekel, ja, mi imamo to odprli, sem rekel, ne župan, bil je 9. august, mi imamo to odprli zvečer ob 9. Ne. Ne. Pa rekel, pa ne, pa zvečer ne. Pa dobro, sem rekel, pa zakaj ne, cel dan, bi rekel, se malo klima vzdiguje, ne, in res ob 9. ne, ta most je bil poln ljudi, ne, ta most je bil poln ljudi, ne, in potem slišiš, ne, prižgemo luči pod mostom, ne, wow, ne, ljudje, ne, in v bistvu, kaj je en taki peš most, ne, kaki razvoj je desni obali Ptuja prinesel. Ne. In mostovi to nosijo. Če pogledam Pelješac, ne. Jaz sem bil prejšnji teden dol, ker še pač okrog monitoriga neke stvari rihtamo. Ne. Ne. V bistvu, meni je najdražje, ne, da ga imajo ljudje radi. Ne. Ne, da ga imajo ljudje radi. Ne. To je eno tako intimno. Še več ponosni so. Ne. Tu, no, to tako, ampak vidim, ne, da ga imajo radi, ne, ker mi je prinesel ogromno. Ne, ne samo, že itak je seveda Hrvaška, Schengen, pa vse stvari, ki so temu sledile, ampak ko ti greš po teh vaseh, ne, pa ko vidiš, kaj se meno vasica na Pelješcu, ki priješ tja, pa pogledaš, kako so to ene
prekrasne hiše. Ne, to se pravi eno dobesedno, eno dubrovniško arhitekturo. Ne. In potem vidiš ostalo opuščeno in živi 200 ljudi in potem se pogovarjaš. Ne. In pravi, vidite, za časa Avstro-Ogrske je tu živelo 2500 ljudi. Vse, kompletno vino smo odprodali na Dunajski dvor. Ne. Kaj to pomeni, če si ti v bistvu neki način odrezan od sveta? Ne. In to je mostovi, ne? Mostovi dejansko nosijo to, ne? Tudi Andrič je zelo lepo rekel, ne? Vedno so postavljeni tam, kjer so najbolj potrebni, bolj sveti so kot hrami, ne? V njih ni nič zla, nikdar. Ne? In dejansko, ne? Ko se mostovi rušijo, je to žalostna zgodba. No, vi jih postavljate, ne? 200 sva rekla, ste jih postavili, približno doma in v tujini. Vseh objektov je. Da ste prišli do tukaj, je bilo treba združiti poslovno znanje, inženirsko znanje, imeti občutek za lepoto, za estetiko, za popolnost, za čistost, kot ste rekli. No in potem bi rekli, da je bil Pelješac vrhunec zdaj, zahtevnosti projekta, ki ste se ga lotili. Ja, Pelješac je sigurno, ne? V tehničnem smislu, ne? Je sigurno, bi rekel, tene, v strokovnem smislu to je vrhunec. Ne. A bi šla skozi take mejnike, kako pride od prve zamisli ali pa ja, naročila, pa do tega, ko se trak prereže. Kaj se zgodi v tem času? To je vendarle na morju. Ne. Nikjer tam nikoli ni bilo mosta prej. Kako prije do ideje, da bo tako kot je? Dajte nam malo povedati to. Mi do mislimo, ne, da je to hitra zgodba, pa sploh ni hitra zgodba. Ne. Vete, vsi veliki mostovi ne, ali pa viadukti, oni trajajo od prvih idej pa do zgradnje tam 7, 10, 12 let. Ne? In jaz sem začel z Pelješcem leta 2012, decembra smo podpisali pogodbo. In takrat smo napravili, bi rekel, joint venture za Zagrebško fakulteto in morali smo dati dve rešitvi. Sveda, Zagrebčani, oni so dali, bi rekel, eno rešitev, gredni most z veliko podporami v morju. Jaz pa sem vseeno razmišljal, ne, most mora imeti, bi rekel, eno zgodbo. Ne. In če človek hodi po Pelješcu, ne, vidi, da je Pelješac je zgrajen iz polno piramidastih hribov. Ne. No in potem razmišljaš, bi rekel, kaj napraviti, ne, s tem, da je ta most v bistvu Hrvati gradili. In sicer je bil to most, ki je imel dva ogromna pilona v sredini, skoraj 600 metrov razpona, ne? In bi v bistvu, on bi nadvladal ta prostor. Potem je pa Milanovićeva vlada, ne, zaradi krize in tudi ker projekti in vse ostalo ni bilo to dejansko razdelano do kraja, tudi, če smo odkriti, niso imeli slike, koliko bo sploh ta most stal. Ne? No in takrat so to gradnje ustavili in so rekli, ne, mi bomo razpisali, mi bomo razpisali kompletno na novo in tudi zdaj, ko smo gradili most, ne, smo mogli v bistvu dva obsteča stebra porušiti, ki so bila prej zgrajena. Ne. No, zgodba je pa taka, ne, se mi zdi, sploh pri teh velikih objektih, kot sem tako ti Črnikal, Pelješki most, preko Eufrade, vse to, ne, preko ti moraš čutiti prostor. Ne. Ti moraš čutiti, brez občutenja prostora ni nič. Ne. To je enako, gledajte, jaz kot pravim za arhitekte. Ne? Arhitekti morajo biti primarni urbanisti. Ne? Razumeti, kaj lahko v ta prostor umestijo in postavijo. Ne? Enako je, bi rekel, pri mostovih. Ne? In tisto, kar je zelo fajn, ne? Nekako pustiš, ne? Da ta zgodba nekako sama prihaja. Ne? To je, vete, kot one, ki izpirajo zlato. Ne? Na koncu ostane par zrnic, ne? Ampak tista zrnica so veliko vredna, ne? In tisto je dejansko izčiščeno in čisto. Ne? In tako, skozi vse te variante, ne? Ki sem jih prehodil, ne? Je dobro razmislil. Ne? Vete, ta most je imel še sigurno 20 form drugih. Ne? Se to me zanima, najprej kokoš ali jajce. A imate, ko pridete pred Pelješac, ko ste prišli prvič, ste imeli najprej zamislil neke oblike in potem iskali inženirske rešitve ali se zavedate, da je to na koncu? Kaj je prej in kaj je na koncu? V bistvu je, bi rekel, na neki način s temo rečem, prostor te nagovori. Ne? Prostor te nagovori. Ne? Vidiš, v vsakem primeru vidiš, bi rekel, da bo to, bi rekel, en most, da ta most bo mogel biti podrejen temu prostoru, ker tekmovati s tem prostorom je nesmiselno, ker je ta prostor v bistvu neskončno lep. Ne? In mene danes
Breko, najbolj veseli je tudi prejšnji teden, ne, smo že bili tam enih petih, šestih na mostu. Vidiš, da je most dobesedno se vlegal v ta prostor. Ne. Breko, nič ne moti. Ne. To, gledajte, to je enako kot Črnikal. Ne. In jaz stano, ko grem s Kopra, jaz ga stano rad malo pod krilo pogledam. Ne, jaz kolesarim vedno proti morju in vedno ga gledam gor. Brej, to je perfekcija. Ker Črnikal, ne, in tudi pelješ, da se oba dva mata to srečo, da sta v radio. Ne. Najhuje je, ne, da je veliki objekt, da je ravno. Za inženirja sicer fajn, so stvari bolj enostavne, ampak voznik, ne, ki se pelje po avtocesti, ne, če je most v radio, ga doživi, to se pravi, doživi ga v fasadi in prevozi ga. Ne. Oba dva imata to, Črnikal je v radiju 800 metrov, to se pravi, ga vidiš v fasadi, vidiš ga od spode lahko tudi. Pelješec pa enako, ne, z kopenske strani je v radiju 400 metrov in potem se stegne. Ne. In to mosto da, bi rekel, eno dinamiko. Ne. In potem ta, bi rekel, horizontalni radij z vertikalnim radijem, če znaš poiskati prave proporce, ne, to se pravi, ne prave proporce, in če znaš poiskati, bi rekel, to lahkotnost. Ne. Ideja je bila, ne, ne vem, če ste kdaj, ko mečeš kamen v vodo. Ne. Žabice delate. Če ga znaš, ne, to se pravi, čim večkrat, da se ti odbija, ne, in se fajn odbija. Ne. Nekako je tudi tu, ne, to se pravi, na začetku, ko je plitvina, ne, je to skok z par malimi kvadrati, potem z temi petimi večjimi kvadrati in si v bistvu preko. Ne. In enako, ne, kot raste višina mostu, ne, ker most je 65 metrov nad morjem v sredini, ne, ne, enako se tudi večjo razpon. Ne, in tu, če najdeš, bi rekel, skladnost bi rekel, tega okna, ne, to se pravi višine in razpona, ne, v bistvu stvar postane, naenkrat sama postane mirna in logična. Da drugače ne bi mogla biti. Da drugače ne bi mogla biti. Ja. To se mi zdi, da je umetnina v prostoru. Ja. Če rečeš, sej drugače, ni mogel narediti kot tako. To je potem umetnina, je res? Ja. Je v bistvu. Ne. In Črnikal ima še to, ne, rekel, za temi stebri, tu smo s Koželjem, ne, zelo z Janezom, dosti razmišljala, ne, ker vsi, ki je bil tudi na tečaj, ne, vsi so dajali po dva stebra, ne, ampak to ste, veste, ki sta, tam je močan veter, 140, 150 na uro in ti stebri morajo biti močni. Ne. Mi smo naredili en steber in ga smo zgore razcepli. Ne. Rekel, hkrati smo dobili to zgodbo nekega človeka, ne, ki je neko hrepenenje, ne, držiš te dve vozišnji konstrukciji, ne, in pojavi se nam radi, pojavi se nam prvi radi v vertikalni radi v stebru, ne, potem se pojavi vuta, ne, in pojavi se, bi rekel, ta generalni radi. In zopet, ne, na neki način je tudi tu zelo, zelo lepo uspelo, da ti radi v bistvu se prelivajo iz vertikale v vuto in potem v globalni horizontalni radi. A se sem recimo mogli na Črnem kalu ali pa na Pelješcu čemu odpovedati glede zamisli, kar vam je bilo sicer všeč zaradi konstrukcije inženirskih parametrov in tega? Ne. Je tak, kot ste Je tak, ja, bi rekel, jaz tu potem dost trajam, da stvari, itak smo naredili ga minimalistično, ne? Niti pelješcu. Čistoča? Ja, niti pelješcu, naprimer, ki ima, bi rekel, te eno ravnino poševnih zatek, pilone, en pilon, mu ne moreš nič več vzeti, če mu to vzameš, bo padel, ne? Črnemu kalu, ne, če mu ta steber daš, proč je zopet, bi rekel, stvar nestabilna. Ne. Tako da v bistvu nekako po tem razmišljanju, po tem dizajniranju, ne, si pač prišel do enega, bi rekel, dizajna, ne, ki je enostavno pomenil, ne, tu se ustaviš, dlje niti ne gre. Ne. Ampak vi niste samo oblikovalec, vi ste tudi inženjer in zdaj treba ta most nekaj umestiti, recimo Črnikal tam je zelo, ne, tak hud razpon, da ne govorimo o morju. Še več tukaj morate v morju graditi. Kako ste se pa s tem soočili? Ja, glejte, to je pa ključna stvar, ne, ker dost projektantov tega ne obvlada. Ne. Projektant mora biti prvi, ki bo točno ve, kako bo most gradil. Ne. Ti moraš poznati tehnologijo, ne. Ti moraš poznati tehnologijo. Ne. Ko sem se odločil, da bomo napravili zabite jeklene pilote, to so cevi 2 metra dolžine, 130 metrov, si moral vedeti, bi rekel, da je prvič, da je to izvedljivo, da boš to napravil, kaki problemi te čakajo.
in kakšni riziki te čakajo. Ne? Drugo je potem stebri, ok, to je dosti čisto, na neki način tehnološko čisto, pa je pa zopet gradnja vozične konstrukcije. In pa še nekaj, ne? Glejte, pri teh velikih mostovih, tako ti Pelješac, na primer, pa tako ti mostovi preko Elfreda, ne? Je največji problem pravilno določiti obtežbo. Ne? Pri teh mostovih, bi rekel, greš preko predpisov. Ne? Ne? Eurocode 8, ko zdaj govorimo o potresu, ne? On govori, aha, do 600 metrov velja, naprej pa preskave, pa vse ostalo. Ne? Vse posod greš preko. Veter. Ne? In strašno važno je, bi rekel, da je projektant prvič, da res si vrhunski inženir, ne? Ker ta vrhunskost ti komaj svobodo daje. Ne? Ne, tu se komaj osvobodiš. Ne? To se pravi, ne razmišljaš, joj, kako bom to zračunal, ampak ne, kako bom jaz to boljše napravil. Ne? Ampak do tega moraš priti. Ne? In to je zelo važno, bi rekel, to teoretično znanje. Ne? Jaz ravno zaradi tega sem še napravil pol leta 2002 drugo firma, ker smo se začeli baviti specialno z analizami vetra, z dinamičnimi analizami, ker bi rekel, smo testirali tudi in turške mostove in Pelješac v Vetrovniku na Danskem v Kopenhagnu. Mm-hmm. To se pravi računska... Jaz se včasih že počutim bolj pri takih problemih, naprimer, kot je veter, ne? Ali pa časih, kot je naprej potres, je že v bistvu bolj inžener fizike, kot pa gradbeni inžener. Ne? Ker je, naprimer, veter, ne? Veter je zelo, zelo kompleksna stvar, nekakva obtežba vetra. Ne? In vi si predstavljate, ti točno veš, gradili bomo 3 leta, statistično boš fasal, ne? To se pravi, boš naletel, ne vem, na 2, 3, 4 močne burje v teh letih in tudi zgodili se bo te močni južni vetrovi, ki so točno pravkotno na most. Ne? Pa še huje, ne? Tu na Pelješcu in pri Dubrovniku se tudi pojavljajo pijavice. Ne? In zdaj tak, ne? Ti imaš pa 6 pilonov, ne? 6 prostostoječih pilonov. Največji rizik je, to se pravi za stabilnost mostov, ne? Je faza gradnja. Ne? Ogromno, vete, mi danes tega ne vemo, ampak ogromno mostov se danes ruši v fazi gradnje. Ne? Da ne rečemo v Kolumbiji, vse posod. Ne? Ne? Software danes omogoča snovanje, ne? Omogoča račune, ne? Ampak treba imeti, bi rekel, zadaj to inženjersko, konstruktorsko znanje. Ne? Razumeti detalje, razumeti funkcioniranje, razumeti tehnologijo, razumeti rizike. Ne? In jaz sem najbolj vesel, ne? Niti pri Črnem Kalu, naprej, niti pri Pelješcu, niti v Turčiji. Ne? Hvala Bogu, ne? Nikdar ni umrl delavec. Ne? Na Pelješcu sta sicer 2 Kitajca bila poškodovana, ampak nihče ni ostal invalid. Ne? Če gledamo v Črni gori, ki se je gradil ta most Moračica. Ne? In čemu pripisujete to? Ker niste zahtevali nemogočega v tem smislu? Ker ste predvidevali situacije gradnje? Ne, strašno važno je, ne? Bi rekel, da projektant tudi pazi na varnost pri delu. Ne? Mm. Ti moraš paziti, bi rekel, na varnost pri delu. Bila je tudi ena zelo važna stvar. Ne? Hrvatske ceste, ne? So zahtevali od izvajalca, ne? Da glavni projektant, to se pravi, da jaz, moram tudi podpisati vsak in pregledati vsak method statement, to se pravi metode gradnje. In dokler glavni projektant ni odobril metode gradnje, tak dolgo se to ni moglo graditi. Se pravi, ko sem potrdil metode gradnje za izvedbo pilotov, takrat se je gradilo. Vozično konstrukcijo. Ne? In to je ena važna stvar. In dali so, to je tudi važno, ne? Dali so mi to moč, ne? Ne, dalje to se, da si lahko bil, bi rekel, nekaj način si bil decision maker. Ne? Mm-hmm. To se pravi, in si lahko tudi prisilo. Ne? In to se je v bistvu zelo dobro obneslo. Ne? In to je bila tudi na neki način najboljša zaščita za investitorja. Ne? Ker koliko ljudi je v celoti delalo ta most? Za Črnem Kalu je bilo 650 delavcev. Je bilo zelo zanimivo, ne? Od teh 650 Kitajcev. Ne? V Črnem Kalu ali na Pelješcu? Na Pelješcu. Na Pelješcu. Ja, je bilo 120 inženirjev. Ne? In ogromno, ogromno mladih inženirjev. In jaz sem rekel, ne, Hrvatskim cestam, sem rekel, dajte, ne, dajte na ta most, bi rekel, 10 mladih inženirjev. Ni važno, zdaj bi rekel, kakšen je njihov doprinos, ampak ti začeti svojo kariero, ne, na takem
svetskem mostu, ne, res v svetovnem merilu, rekel, ta most se, vrš, se rangira, rekel, v svetovnem, čisto ta svetovni nivo. Ne. Kaj to za mladega pomeni? Kaka referenca, ne, kak izziv, kako veselje, kak motiv? Ne. Ampak to ni bilo pravega posluha. Ampak gledal pa sem Kitajce. Ne. Mi smo imeli sestanke, in če z naše strani, jaz sem bil navadno z 2 do 4 naši inženjeri z biroja, plus še, bi rekel, ta nadzor. Kitajci so vedno bili tam za njimi 25 inženjeri. Ne. Od tega jih je 5 aktivno, aktivno sodelovalo, ne. 20 je pa poslušalo, se učilo angleščine, razmišljalo in vse ostalo. Ne. In oni dejansko ne, zelo, zelo razmišljajo, sploh kar se Evrope tiče. Ne. Oni zelo dolgoročno. Ne. Tudi sem videl, ko so imeli dva podizvajalca za jekleno konstrukcijo, mirno bi lahko to CRBG, naprimer en, ki je v stanju narediti 400 tisoč ton jeklene konstrukcije. Ne. Zabravi, če gledamo en čimolaj italijanski, ne, ki je tu najbližje in ki je, bi rekel, veliki, on dela tam 60-70 tisoč ton konstrukcije. Ne. En faš francoski, mogoče 80-90 tisoč ton, bi sam naredil. Ampak ne, oni so šli drugače. Ne. Dali so dvema firma, ZPMC in CRBG, zato, da imate zdaj 2 kitajski firmi referenco, da sta v Evropi zgradila v bistvu jekleno konstrukcijo. Ne. Vse razmišljajo vedno zelo, zelo en korak naprej. Ne. In tega včasih se mi zdi... Mi to podcenjujemo. Ne. Ja, mi to podcenjujemo. Ne. To ambicijo. Ne. Ja, ki jo je treba. Ki je... Ne, ki jo treba ne. Jaz se spomnim takrat, ko se je tehnološka oprema kupovala v Sloveniji. Ne. Glejte, ko so te firme padale, SCT, Primorje, vse to. Ne. Glejte, vsa ta oprema, ki se prej kupovala na en po 4 do 6 evrov po kili, vse to so, bi rekel, stečajni upravitelji mrtvo hladno prodajali po 1 evro, 0,5 evra kot železo. Ne. Ki bi danes, ne, ki zopet manj taki revival, imamo 3., 8., imamo 2. tir, bi nujno rabili ne, te vozičke. Ne. Ampak to je zginilo. Ne. Ampak znanje ni zginilo, ali pač? Znanje je tudi šlo. Ne. Znanje je šlo, problem je, ne, da vsi ti delovodje, ne? Vsi ti delovodje, ki so bili, vsi ti so bili tam že okrog 50. Ne? In ti ljudje seveda ne, na koncu so pobegli. Ne? Zame je to, bi rekel, največja zguba, ne? Pri propadu slovenskega gradbeništva. Ne? So, bi rekel, ta jedra, ne? Ta jedra. SCT lahko govorijo, kar hočejo, ne? Ampak znotraj sebe, bi rekel, je vseeno bil organiziran, imel je perfektno skupino za asfalte, ne? Svetsko. Ne? Imeli so, bi rekel, skupino za mostove, ne? Primorje enako. Ne? In gledajte, to so bile priprave dela, to so bile ekipe inženirjev, 30-40 inženirjev, pri katerih je bilo deponirano eno tehnološko znanje. In s propadom teh firm je vse to zginilo. In mi zdaj jobo na novo zopet gradimo. Ne? Gledam zdaj pri drugem tiru, ko ta dva viadukta zopet narivamo, zopet imamo šolo, kak je ta tehnologija, kaj je zaprosto, prostokozolna gradnja. To, kar je na neki način že skoraj po 3-4 objektih rutina postajala. Ampak zdaj, kakorkoli že gledamo kritično preteklost, če zdaj pogledate začetke novega poglavja, recimo, če zdaj nastaja, a ste zdaj samozavesten, ste optimističen, da bo zdaj nastalo pa neko novo poglavje slovenskega gradbeništva? Mora, ne. Nastajajo, bi rekel, nastajajo nove firme, ne, bi rekel, nove... Vse akumulira novo znanje. Ja, vse akumulira, bi rekel, zaposluje vse, ne. Problem je samo... Problem je najti, bi rekel, mlade in motivirane inženjere. Ne. Vedno je vse na človeku. Ne. Na začetku ste tako rekel, že prej v pogovoru, ko smo ga imeli na 4 oči predodajo, da imate občutek, da so mladi neučakani, da bi hitro vse želeli instantno. A se vam zdi, da je to nek zdaj en deficit, tako značajski pri generacije? Jaz nimam tega občutka, ampak vi ga imate očitno. Pa je, ne, bi rekel, zelo, zelo hitro. Ne, zelo hitro, ne. Vsej tudi, bi rekel, kaj svem, ko sam sebe danes analiziram, ne, jaz tudi vidim, da včasih nisem znal počakati. Ne. Zdaj znam počakati, sem se naučil. Nekaj mora priti pa tudi z modrostjo, inženjer Pippenbacher. Ne more biti vse dano v jasli. Ne gre, ne. Kaj vas je življenje naučilo pri gradnji mostov? Česa ste se naučili na novo, da zdaj cenite kot neko modrost? Ja, ena je ravno ta zgodba, ne, to, kar smo zelo na koncu imela. Ne. V bistvu naučil sem se
počakati. Ne. Ti zasnuješ, ne, ti zasnuješ in ti bi to takoj, ne, v tebi vse vred, ta ideja je dobra, vidiš, jo, ti bi na vsak način bi to napravil, ne. Ampak ne gre, ne vidiš, aha, prvi projekt, pol je to, pol so razpisi, pol so pritožbe, pol je ostalo. Ne. In je zanimivo, ne. Se naučiš počakati. Jaz se stalno spomnim, to je bilo, mislim, v četrtem razredu, ne. In je stric obljubil, ki je bil mizar, da nam bo napravil mizo za namizni tenis. Za namizni tenis, ne. In zdaj je to tako, napravil bom mizo, seveda on je to rekel, napravil bomo. In jaz se spomnim, ne, vsako soboto sem jaz par mesecu čakal, kdaj se bo toti pol da prpelo pa to mizo, ne. Ampak to je bilo pa čez pol leta, ne. Ampak mislim, ne, človek je neverjetno optimist, ne. Neverjetno optimist v bistvu, ne. To je to, ne. To se pravi, nauči se tudi nekega, bi rekel, nekega optimizma. In pa vidiš, ne, nauči se in ceniš tudi, bi rekel, delo v timu. Ne. Brez tega ni nič. Ne. Vse na koncu, ne, seveda ti pride z idejo, ti si odgovoren, ti stvar pelješ. To je isto politike. Ja, ja, ti odločaš. Ne. Ampak vzadi pa rabiš, bi rekel, ti rabiš tim. Ne. Ti rabiš tim, ne, s katerim sodeluješ. Ne. Jaz sem nekaj način, bi rekel, vsi ti, bi rekel, inženjeri, ne, vsi so bili moji študenti, ne, diplome so v bistvu, jaz ne bil mentor, jaz ne bil komentor, na neki način, pri meni ni, bi rekel, diplome, če se pri meni, ni so bile enostavne, ne, vedno to trajalo, 6-7 mesec, ampak jaz ne jih prisilo, ne, ker smatram, da diplomska naloga ali pa magisterska naloga je vseeno eno delo, ki mora biti malo bolj zrelo. En zrelostni spit. En zrelostni spit. In bi rekel, to pomeni, ne, jaz sem vedno prisilo, da sem preštudirali, bi rekel, zgodovino mostov, ali smo delali, ne vem, most pušene mi za tega, mi da je moral preštudirati gradnjo teh mostov, vsega tega. Ne. In tu, gledajte, tu je zelo, zelo važno, ne, tu je zelo važno, ne, kakje profesorje imaš in kakje mentorje imaš. Ne. Ne. Ker oni te lahko zelo, zelo usmerijo. Jaz sem imel možnost, sem bil koliko enega leta, 84 se mi zdi, takrat sem bil, v gradu sem biroja delal in sem bil tudi asistent takrat na fakulteti. Ne. A je mogoče ena zanimiva zgodba. Ne. Jaz sem takrat imel možnost, da ostanem 80. leta na fakulteti. Ne. Egon Žitnik je pa bil takrat dekan gradbene fakultete. In potem sem slišal, da bi jaz pač tam lahko bil asistent in me je poklical. In se ga spomnil, on je pa bil, bi rekel, en veliki projektant, delal pa v metalni, velike žerjave projektiral. Bi rekel, tudi kot človek je na dobričino. Ne. In me je poklical in je rekel, Pidenbacher, je rekel, jaz vam priporočam, idite vsaj 3 leta v prakso. Je rekel, na fakulteti vam je mesto odprto, kadar hočeš. Ne. In pol tudi, ko sem, ko sem 80-ega, sem šel graj se v biro, ne, 84-ega, ki je šel Žitnik v penzijo, bil nekaj postal profesor, takoj me je poklical in rekel, a bi ti bil asistent. Ne. Jaz smo to zelo, zelo hvaležen. Ne. In to je danes en velik problem v šolstvu. Ne. Ta vakum, ne, razkorak, ne, ta nepovezanost, bi rekel, z industrijo. To tudi na inženjerski akademiji doskrat debatiramo. Ne. Ne gre, ne. Ne gre. In potem se ti vprašaš, ne, kje je več znanja. Ne? Jaz sem prepričan, da je dosti krat, vete, je v industriji, v gospodarstvu bistveno več znanja, kot je pa tam. Za konec nekako morava skleniti ta zelo, zelo, zelo zanimiv pogovor. Govorila sva o znanju, o odrekanju, o potrpežljivosti, o timu. Kaj pa navdih? Vi ste umetnik. Zame ste umetnik. Kje najdete navdih? Ali je to poslovna skrivnost? Ali? Ne, ne. Navdih, bi rekel, navdih. Vete, to je tak, ne, kot slikar, ne, ki ima pred seboj platno, belo platno, ne, pa eno lepo jutro, pa se postavi pred okno, ne, pa samo pride. Ne, ne. Glejte, dost mostov, ne, narediš, bi rekel, čist mostov, pri katerih točno veš, da se ne bo dalo, bi rekel, en blazen dizajn iz tega napraviti. Ne. To se pravi, bo to na koncu ena perfektna inženjerska struktura. Ne. Veliko je pa takih, ne, kjer pa ti neki notranji
notranji klic, ja, ja, pride, ne, pride, ne, in enostavno te prisili, ne, in to je zelo fajn, ne, in takrat tudi dobiš, bi rekel, to veliko veselje, ne, pravijo kolegi, stvaralaštvo, ne, gledajte, mi vseeno imamo en dober poklic, ne, to se pravi, da se naše ideje materializirajo, ne, to se pravi, nekje v glavi nastajajo in potem v prostoru ostajajo tudi, ko nas več ne bo. Ne. Mostovi so neki spomeniki, ne, ne samo vašega dela, ampak nekega časa, duha časa. Jaz sem Goričan, vedno iz Svete Gore občudujem, ne, Solkanski most, ne, pa je strkal greh že, ampak vedno modern, vedno moden. Vse to je to, ne, kaj je lepota. Ne, ne. Lepota, ali pa kaj je neka perfekcija tudi v dizajnu. Ne. To je perfekt, to se pravi, ali objekt, ali obleka, ali bilo kaj, ne? On preživi vse mode in preživi vse čas. Ja. Poglejte si te secesijske hiše, ne? One so vedno lepe. Priješ v vsa ta mesta, vedno so ta stara mestna jedra, vedno so lepa. Ne? Temno modra obleka, črna obleka, malo bi rekel, biserov, lepo zategena frizura ženska, enostavno. In zopet prijemo do tiste čistosti, bi rekel, in do enostavnosti. Ne? In to v bistvu pomeni tudi, to je v bistvu tudi nekako vrhunec vsega. Ne? To je vrhunec vsega. In kdo zna to, se mi zdi, da je kar velik doseg. Pa vam potem to delo vas izpolni, vam da občutek velikanske sreče, zadoščenja. Kako to čutite? Ko se enkrat odpre en tak most, kot je Pelješac ali pa viadukt, kaj občutite? Kako čutite to srečo? Ko ga odpreš, ne, bi rekel, takrat še mogoče niti ni. Ne, komaj pride. Ko se anonimno zapelješ čez. Ja, pride za teboj, je. Ne, je. In na neki način, moram reči, pri takih objektih, kjer si bil prisoten, ne vem, 5 ali pa 10 let, ne, na koncu je za teboj tudi kot, bi rekel, kot neka praznina nastane. Ne? Nastane, bi rekel, neka žalost. Ne? Na neki način se posloviš od tega. Ne? Tudi ob vsakem takem projektu, ne, si spoznal ogromno čudovitih ljudi. Ne? Res mislim, ki pol ostanejo prijatelji, ali je to v Turčji, ali je to v Izraelu, ali je to zdaj bilo na Hrvaškem, ali v Črni gori. Ne? In nekako pol tudi probam, ne, da se pač enkrat na leto dobimo ali pa še na pol leta, ampak vseeno, ne, ta spomin se zgublja, ne, ampak ko se vračaš, ne, se ti pa tako Pavček pravi, ne, se ti pa vseeno milo stori pri duši. Inženjer Pippenbacher, mi smo ponosni in veseli, da vas imamo in se veselimo vaših novih stvaritev. A nam zaupate, na čem zdaj najbolj delate? Trenutno zdaj, bi rekel, delam ta dva viadukta na železniški progi. Ne? To je bilo treba pač tudi nekaj... Na drugem tiru, ne? Na drugem tiru, ja, ene korekcije narediti. In zopet, ne, Črni Kal bo dobil dva sina, ne? To se pravi dva železniška viadukta, ki bo ta pod Črnim Kalom. In tudi tu je bilo treba zelo, zelo paziti, kaj sploh v ta prostor, ki ga že itak zapolnil Črni Kal, ne? In ki nider več ne bo, bi rekel, tak lep in tak čist, ne, bo pa zdaj v bistvu še nastalo eno križišče viaduktov, ampak z neko skladnostjo in z neko povednostjo. Ne. Ta dva viadukta bodo pripovedovala, kak hitri v bistvu vlak švigne preko dolino, medtem ko oče Črni Kal pa nad njima bedel. Ne. Hvala lepa za ta pogovor, navdihujoč. Upam, da bo navdušil kakšne mlade ljudi, da se bodo odločili stopati po vaših poteh. Potem se nam ni bat prihodnosti. Ne? Hvala za povabilo, bilo mi je res veselje. Ne? Hvala. Srečno še naprej. Hvala. Mi pa se vidimo naslednjič. Srečno.